Upam, da jih bo producent prijavil, ampak producent jih ponavadi ali pa včasih ne, tako da jih pol moram sam prijaviti, pa zdaj sem zamudil zadnji rok za prijavo, tako da bom zdaj... Pač na nek naslov... Klikneš. Z listom papirja in podpisom. In ga oddaš. Najboljši do Cimerotič. Probably IP. Repertoar prijaviš na IP-ni strani, na 3x2.ip.si. Da lahko pol sediš doma pa čakaš na dna.